Uspostavitev partnerstva z naravovarstvom je najverjetneje ključna naloga na področju okolja. Obe politiki, tako okoljska kot kmetijska, imata eno skupno točko, to je trajnost naravnih virov. Virov za ohranitev rastlin, živali in človeka samega. V vaš današnji slogan ste zapisali dve močni besedi, resnica in pravica. Prav gotovo ne brez razloga. Pravica in iz nje izhajajoča pravičnost zagotovo ni vrlina, ki bi jo morali posedovati vsakokratni nosilci oblasti, temveč je bistvena značilnost vseh inštitucij, ki spreminjajo množico posameznikov v družbeno skupnost. Jaz vam želim, da današnje popoldne preživite veselo in radoživo in upam, da boste od danes odnesli tudi kaj takega, kar vam bo pomagalo pri vsakodnevnem napornem delu. Govorimo o krizi vrednot. Mi bi mogli reči, prezrli smo večne zakone resnice in pravice in tako pri nas kot v svetu. Izgubil se je kompas, potrebna je nova luč. Dragi prijatelji, tako zbrani, vsi najprej premislimo, ali smo tudi mi kaj prispevali k takemu stanju, s tem, da smo kaj dobrega opustili ali slabega storili, kot gospodarji ali kot delavci, kot državljani, kot volivci, kot poslanci ali kot učitelji in vzgojitelji. Premislimo tudi, kaj lahko dobrega storimo ali slabega opustimo za blaginjo, za mir, za slovenskega kmeta in tako sklenemo današnje srečanje.